Posredovali naši predniki. V nocojšnjem večeru bomo prepletali te ljudske teme, iz katerih so črpali navdihe tudi naši umetniki, pesniki, pisatelji, slikarji, skladatelji, arhitekti. Ob prepevanju ljudskih pesmi, ki jih prepevamo ob ponedeljkovih pevskih večerih, pa ste vsi povabljeni, da se nam pridružite. Da bo večer tekel v večji zbranosti, pa z aplavzom nagradimo umetnike in nocojšnje nastopajoče le ob koncu prireditve. Želim vam en lep večer. Srebrni studenčki in cvetoti so čele raznobojne rožice. Sleherni prišlec, ki zaide v to divno prirodno krasoto, obstoji kakor očaran,
ker se čudi lepoti tega pravcatega gorskega raja. A nekdaj ni bilo tako lepo v tem kraju. Lepo slušajte. Bilo je v davnih časih, ko je bil prostor, kjer se razprostira zeleni gozdiček, zgolj pečina in puščava. Ni bilo zelenega gozda, nesočnate trate, vse je bilo peščeno in posušeno, sivo in mračno. Zgodilo se je pa nekoč, da je zašel v to puščavo mlad, vesel in pogumen lovec, ki je prišel čez tri gore in tri dole v to planjavo na lov na divje koze. Ves izmučen iskal studenca, da bi si pogasil hudo žejo. Dospel je do skale in tam truden sedel tik potline, iz katere sedaj šumi bistri studenček, a tedaj je žejni lovec zaman čakal na kapljico vode. Vsa priroda naokrog je spala in zaspal je sledič tudi utrujeni lovec. Hipoma ga pa prebudi iz spanja tajinstven glas. Ta glas se je čul kot odmev in lovec ni vedel, odkot prihaja. Jasno pa je čul proseče besede. Lovec, mladi lovec, prosimo te, pohiti od tod, drugače umrješ od žeje. Lovec nekaj časa posluša, potem pa glasno zakriči. Kdo si vendar neznano bitje, ki me smeriš? Jaz sem bila krasne livade cvetka. Jaz sem studenčna vila bistra. Jaz sem gorska vila jasna. Jaz sem kuzna vila tiha. Tako je odmevalo od vseh strani. Zdaj si pa pogumni lovec v novic zavpije. Stvari Božje, prikažite se vendar mojim očem, želim vas videti. V tem trenutku že stoji pred lovcem velika in tenka v belo oblečena ženska. Njen obraz je imel podobo posušene cvetke. Z neizmerno tožnim glasom reče lovcu. Lovec, ti si zašel v kraljestvo vil. Tu je bilo nekdaj lepo, a danes je pusto in dolgočasno. Oda, bilo nam je lepo. Imele smo skupno zlato kraljestvo in srečno življenje tu v gorah. Naš gospodar je gorski velikan Triglav, kralj planin. On nam je izbral kraljeviče iz svojega kraljestva, a mi preuzetnice ga nismo slušale. Prifrfotal je k nam lahko krili kraljevič iz drugega kraljestva, gizdavi citronček, in jaz sem mu ponudila čašico cvetičnega medu, da se je okrepčal. Prišel je egipčni Martinček in vila bistra mu je ponudila bistre studenčnice. Vila jasna je pogostila svetlega viteza Apolona Belina s kapljico nočne rose in vila tiha je natočila kupico, ki pičega gozdnega bisera kačemu pastirju. Tedaj nas je pa kruto kaznoval mogočni kralj planin. Zaprl je po sestrimo bistro podzemeljski grad, kjer blodi še danes po neznanih zemeljskih votlinah. Usahnil je živi studenčni vir. Ni več kipel vrelec izpod temne skale, ki se je tako lepo iskril in zatil na soncu. In nič več ni bilo čuti kipečega smehaja naše mlade žive bistre. Usahnili so nadalje vsi manjši studenčki in vrelci po gori in gozdu. Prenehalo je vse življenje, se je usahnilo in se posušilo. Nič več ni bilo čuti ne šumenja v gozdu, ne šuštenja v listju. S tem pa, da je prenehal bistri studenček, je ugasnilo življenje tudi meni in drugim mojim sestricam. Povesili so glavico moje zvončki, ki so me vsako jutro zbudili. Usahnile so modre vijolice in niso več razširjale prijetne vonjave po trtinah. Umrle so marjetice, zaspale so zveste spominščice, pokončane so bile zlate kalužnice in ugasnila je luč rdečim kartončicam in žarečim planinskim rožam. Dobri in pogumni lovec, prosim te, pojdi na vrh gora v kraljestvo Triglava in izprosi meni in mojim družicam rešitve iz te krute usode. To ti bo pa le tedaj mogoče, če si jako pogumen,
ker prekoračiti boš moral strme prepade in prebiti mnoge in velike nevarnosti. Poslovil se je lovec od vile cvetke in pogumno korakal na strme gore. Ni se strašil ne napora, ne zlih duhov in gozdnih škratov, ki so po noči vršili ob potu, ga zasledovali in plašili. Drugi dan ob zori je prišel do kristalnega gradu planinskega gospodarja. Kralj planin je sprejel lovca v svojem gradu, ki pa je bil tisto jutro v sumraku in medli, gotov znak kraljeve nevolje. Ko pa je pogumni lovec poročil kralju, da se vile pokore in da čakajo njegovega povelja, je sedel kralj na zlati prestol, zažarelo mu je lice in vse Triglavsko pogorje se je razjasnilo, da je lovca kar slepilo. Na to ukaže kralj Triglav, naj njegovi kraljeviči živi vrelec, bistri rosan, mirni zefir in sveži vetrič odidejo v kraljestvo zapuščenih vil. To se je takoj zgodilo. Ko se je lovec vračal v prejšnjo puščavo, je bilo tam vse spremenjeno. Vrelci so žuboreli, livada je cvetla, gozdi so se zeleneli in šumeli, po gorah je pa zvenil sveži vetrič. Vila cvetka pa, ki je bila sedaj vsa pomlajena in vesela, je pripela na prsi junaškega lovca šopek krasnih planik. Na šopku so se lesketali diamantni gozdni biseri. Thank you.
Gospodična se sprehajala, ta gospodična ajdovska. Tam povrt zelenimo in je rožec pregledvala, katera lepši je cvetu. Sej so plave, so rodeče, so tudi bele, rumene, farbe žive in goreče, duh prijeten imajo vse. Jezus pride ji naproti, le ta ljubi Jezus smil. Ozna tiho je na poti, kakor bi en vrt naredil. Kaj ti tukaj se sprehajaš? Jezus z njo pogovorna. Kaj ti rožec pregledavaš, gospodična ajdovska? Farbo imajo vsaka svojo, vsaka prelepo diši. Ti podaj na poce mojo. Ona mu odgovori. Čakaj, čakaj, Jezus, malo, da vzamem jaz slovo od očeta, mater. Kmalo bom prišla še za tebo. Kdor za mano hoče hoditi, ta slovesa ne jemlje. Jezus, daj mi vsaj prevolit vrešen, ki po poti gre. Tako Jezus dalje reče. Kdor za mano če hoditi, imet nobenega vrešne neče. Oče moj, ga že pravi. Še se vzdigneta in gresta, kam mu daleč prideta. V nunskem kloštru se zaleta, Jezus tamkaj potrplja. Potle je neenkrat sklenil. Prišla je odpirat nuna. Aj ta nuna aptošca. Tak je, rekla. Kaj ti hočeš, gospodična, gospodična ajdovska? Svojega ženina je sišel. Če ste ga kaj videli? Jaz kankeri videla nisem. Ne morem tudi zan vediti. Kak pa se tvoj ženin piše in kak mu pravijo? Ženin moj se Jezus kliče, tako ga imenujejo. Pridi, živi v tem kloštru, zagotov ga najdla boš. On prebiva tukaj notri, kakor vrtnar sredi rož. Kot enemu. Lačna vrana se ne zmeni zastrašilo. Kar trije, dokler ne dobi po glavi. Največji slepci bi radi vidce vodili. Lastna hvala, cena mala. Navata je železna srajca. Rane rože rade poveno. Za časa začneš žgati, kar ima kopriva postati. Če dolgo sekaš, mora pasti tudi najdebelejši hrast. Ljubezen ima četverne oči, pa je vendar slepa. Za možitev, smrt in davke ni nikoli prepozno. Denar in žene, vladari zemlje. Bog daj norcem pamet, nam pa denar. Bedakom in gospodi je vse dovoljeno. Nihče ne vpraša, kdo je molčal, marveč kdo je govoril. Nobena juha se ne poje tako vroča, kot se skuha. Dobremu se je škoda zameriti, a zločestemu se ne sme. Nihče ne ljubi domovine, ker je velika, temveč ker je njegova.
Pijača vleče denar iz žepa, pamet iz glave. Vino pravi, jaz sem dobro, dokler ti mene zmoreš, kadar pa jaz tebe, gorjeti. Vino ne govori, hodi, ampak sedi. Še Bog bi dobre volje bil, če bi vino pil. Lei mora vino.
gradnik narodni motiv. Vsi Slovenci že zveneli, samo moj ni posušen. Vsi Slovenci oveneli, samo moj je še zelen. A zakaj pa zelenijo listi v mojem vencu še? A zakaj pa zelenijo v vence moje družice? Svojimi sem ga rokami sama spletala 3 dni, svojimi sem ga solzami še močila 3 noči. Če bi zdaj po trdi skali moje padale solze, skala počila bi ali počilo nebo srce. Naj za solzo solza teče, dalje teče vse noči, nikdar srce ne poreče, da za njega le trpi. Cankar, Peter Klepec. Kdo še pozna to lepo staro zgodbo o Petru Klepcu? Ker vas je mlajših, je ne poznate več. Zato vam jo povem, kakor mi je ostalo v spominu. Peter Klepec je bil bajterjev sin. Dali so ga že zgodaj bogatemu gospodarju za pastirja. Zjutraj je gnal govedo na pašo, zvečer spaše. Tako je živel v miru z Bogom in z ljudmi,
dokler niso tovariši pastiri spoznali, da je slabič. Imel je namreč Peter tenke kosti, droben život in belo kožo. Nekoč so se mu usule po licih solze in to je bil njegov poglavitni greh. Človek je po svoji naturi k hudemu nagnjen. Ko so tovariši videli te solze, niso od tiste ure privoščili Petru nobene prijazne besede več. Kdorkoli si je izmislil, ga je suval in pretepal, kar tako nalepen, zaradi srčnega veselja. Naredilo se je samo ob sebi, da je bil hlapec prav vsakemu in vsem, še takim tovarišem, ki niso bili nič močnejši od njega. Nazadnje so ga dražili in zasmehovali na cesti žipaglovci, skoraj še samosrajčniki. Peter se ni upiral nikomur, nikoli ni zamahnil, ker je vedel, da bi tedaj vsi krati planili nanj. Na sužnja, ki se je spuntal zoper gospoda. Služil je vdano in potrpežljivo, ni le ubogal. Ker so mu ukazali, temveč tudi radovoljno se je ponižal, kadarkoli je dala prilika. Mislil je o svojem čistem srcu, da bi tako ganil njih zakrnjenosti ali ni je ganil, ker se kaj takega še nikoli ni primerilo. Kolikor svetejša je bila njegova pohlevnost, toliko okrutnejši so bili gospodarji. Ni je slajše pijače, kot je solza nebogljencev, večjemu še kri sirot. Ko je bila mera njegovega trpljenja polna do roba, se je spomnil Peter Klepec, da je v nebesih Bog, ki je pravičen. Bil je čisto sam. Videl je visoko nebo nad seboj, ki je milo in toplo gledalo nanj, razjokal se je zna svojih bolečin, pokleknil je ter molil. Bog nebeški, pravični, ki si vse videl, daj mi moči. Umreti bi moral od vsega hudega, če me ne uslišiš, saj je razbičeno to moje obogo srce, da ni za nobeno rabo več prostora. Drugim sonce, meni noč. Drugim veselje, meni bridkost brez kraja. Dolgo je že, truden sem, ne morem več. Odreši me, o Bog, pravični, daj mi moči. Tako je molil, nebo se ga je osmililo, ter se je odprlo. Angel Božji se je spustil na zemljo in poljubil Petra Klepca, ko je spal. Tistem trenutku je zadobil Peter čez naturno moč tega angela Božjega. Ko se je ozdramil, je skočil bistro na noge, razklenil se in razmahnil, nato zavriskal od radosti tako glasno, da so v gozdu zašumeli vrhovi. Ugledal je staro tepko, mogočno drevo. Objel jo je narahlo z obema rokama, ter rezerval s koreninami, kakor da bi ne bila mogočna tepka, temveč bilka v travi. Tako je preizkusil in spoznal svojo silo. Prišli so tovariši pastiri, zato, da bi ga pretepali, ker je bil pač noč prespal na paši. Peter je zgrabil enega z desnico, drugega z levico, zdignil oba dva visoko, malo potresel, ter jo varno posadil na tla. Tovariši so obnemeli in popadali v tolikem čudežu. In potem, zares in potem, potem nič. Zgodba o Petru Klepcu nima konca. Izgubi se v meglo brez sledu in glasu. Nič ne vemo, kako se je še nadalje godilo močnemu Petru Klepcu. Ni pisanja, ni ne sporočila, kako je ravnal svojo močjo, ali je strahoval in pestil svoje neusmiljene gospodarje, povračal jim, kakor so mu bili dajali, ali je morda zakraljeval deželam naokoli, vojskoval se in premagal ošarne sovražnike po vsem prostornem svetu, kakor sam kralj Matjaž. Prav nič takega ne vemo. Vse kaže, da je zrval tisto staro tepko, nato pa živel nadalje miren, tih in vdan, kakor je bil pač vajen. Zvestoje v Bogu gospodarja,
gonil njegovo govedo na pašo, post kruha v culi ter služil tovarišem in vsem ljudem svojo močjo po njih ukazih. Kad mu dobrotljivi Bog ne bil poslal li svojega angela iz nebes, temveč dodelil mu kar svoje neskončno oblast, bi Peter Klepec ne vedel, kaj bi z njo počel. Šel na poto bi mu morda bila. Resnično na poto bi mu bila moč, ne mogel bi je prenašati, žalosten bi bil zaradi nje. Ker Peter Klepec je sanjal o moči. Milo sanjal vročih polotnih, poletnih dneh v senci po tisto staro tepko. Tako lepe in sladke so bile podobe, ki jih je gledal svojim srcem, da ga ni bilo strah, če bi te sanje nenadoma uresničile in bi jih ne bilo več. Pa če bi trdega dela ne bilo, ne trpljenja, ne ponižanja, ne brihkosti, odkot bi bile sanje. Bog ga je videl do dna, zato se mu v svoji modrosti in pravičnosti nasmehnil tisto noč, poslal mu svojega angela. Zdi se mi, da sem ga zadnjič srečal, Petra Klepca, ko je po strnem ilovnatem klancu vlekel silno butar odrl za svojega gospodarja. Odahnil si je, pogledal proti nebu, utrl si čelo z dlanjo ter vlekel dalje. Pogledal sem ga in sam ne vem, kako se mi je storilo. Razjokal sem se od žalosti in sramu. Starca vzela,
Malo kdaj sem srotica vesela. Polno detece cel dan prejokuje, celo dolgo noč mož prekašljuje. Včeraj za morec ji reče in opravi, če doma jim dobro ni, žerjavi se čez morje vzdignejo. Ti z mano pojdi, srčeno zdravo si ranje, ozdravit rano. Kaj ti pravim pote vida zala, je kraljica španska me poslala. I dojiti mladega kraljiča, sinka njenega mladega cesariča. Ga dojila boš in ozibala, pestvala, mu posto postiljala, da zaspi, mu pesmi pela, hujga dela tam ne boš imela. V barko lepa vida je stopila, a ko sta od kraja otegnila, ko je barka že po morju tekla, se zjoka vida in je rekla, oh, siroto Boga, kaj sem strila, oh, komu sem jaz doma pustila, dete moje, sinka nebogenka, moža mojega z leti obloženka. Ko pretekle so bile tri nedelje, jo v kraljici črn zamorc pripelje. Skoda lepa vida je vstala, tam pri okni sonce je čakala. Potolaži žalostne zrečeno, poprašala sonce je rumeno. Sonce, žarki sonca vi povete, kaj moj sinek dela, polno dete? Kaj bi delal zdaj tvoj sinek mali? Včeraj svečo revci so držali. In tvoj stari mož je šel od hiše, se po morji vozi, tebe iše. Tebe iše in se grozno joka, od bridkosti njemu srce poka. Ko na večer pride luna bleda, lepa vida spet pri okni gleda. Da bi srčno žalost ohladila, bledo luno je ogovorila. Luna, žarki lune, vi povete, kaj moj sinek dela, bolno dete? Kaj bi delal zdaj tvoj sinek mali? Dan so v Bogu sroto pokopali. In o oča tvoje še od hiše, se po morji vozi, tebe iše. Tebe iše, se po tebi roka, od pridkosti njemu srce poka. Vida lepa se za joka huje, k ni kraljica pride jo sprašuje, kaj se tebi, vida, je zgodilo, da tak silno jokaš in tak milo? Je kraljici rekla vida zala, kak bi srota Boga ne jokala, ko pri okni zlato sem posodo pomivala, mi je padlo vodo, je iz okna padla mi visocka, kupca zlata v dno morja globocka. Jo to laži, reče ji kraljica, jenja jokat in močitivica, drugo kupco zlata bom kupila, pri kralju bom izgovorila. In kraljica, doji mojega sina, da te mine tvoja bolečina. Res kraljica kupco je kupila, res pri kralji jo je zgovorila. Vida, vsak dan je pri okni stala, se po sinku oču mož jokala. Thank you.
Spoštovani, ko človek premišlja o kulturi, mu gre po glavi marsikaj lepega. Dosti krat premišljamo tudi o tem, kaj kultura ni. Pa vendar napaja žlahtnina s to, kar kultura je. Starši boste gotovo vedeli, da je prava umetnost vzgojiti otrok, ga pa narediti kulturnega, je pa tudi modrost. In če je umetnost lahko merljiva, če je odvisna dosti krat od iznajdljivosti, se pravi je merljiva, kultura ne more biti merljiva. Vidimo pa, da takrat, kadar je omanka, takrat naše življenje postane prazno. In ko človek stopa na tuje države, tuje dežele, gre k mnogim cerkvam po mnogih štengah. Kultura je tudi hoja po stopnicah. A v Sloveniji rahlo drugačno. Stopnice, ki so položene vodoravno in gredo od Jadranskega morja, pa tja do Pomurja, pa še kaj čez, dokler živijo slovenske duše. Kaj najlepše pokazati v Sloveniji, kakor pa morda ravno Avbo, ki je tukaj? Ni ga otroka, ni ga starejšega, ki bi se upal zelo hitro prešteti bleščice, biserčke, tisto, kar dela lepo. In zato, kar so narodi porabili milijone in milijone kvadratnih kilometrov, da so naredili iz kulture nekaj žlahtnega, tu v Sloveniji poznamo že od vasi do vasi, od duše do duše. Vsak človek je lahko umetnik. Ne more biti človek premajhen, da bi bil umetnik. Ne more biti prestar, da bi lahko dal nekaj kulturnega od sebe. Dragi sestre in bratje, dokler nas Bog tako močno blagoslavlja s tako čudovito kulturo, potem se nam ni bat za prihodnost. Tudi ko so otroci pubertetniki in iščejo svoj stil, iščejo kulturo, na katero se bodo oslonili. Slej kaj prej, verjemte, dobro ste jih nalezeli. Slej kaj prej se bodo oslonili prav na to žlahtnost. In če je umetnost merljiva, je potem kultura žalna. Ta pa nikogar ne moti. Še posebej takrat, ko pride k pameti. Ko vstopamo v nek interkulturni dialog z ostalimi, ki gojijo neko drugo, neslovensko kulturo, je prav, da najprej poznamo svojo. In to, dragi umetniki, za nocoj, res hvala vam lepa, da ste nam pokazali zopet, kaj je naše. In na tem svet stoji in sem vesel, da na predvečer praznika vas lahko tukaj pozdravim in še posebej se zahvalim tudi vam, ki ste ne samo nastopajoče, ampak srce obdajajoči. Hvala vam lepa, vsem skupaj pa želim čudovit kulturni in blagoslovljen kulturni praznik. Tudi je pitje del naše kulture, zato bomo po končani prireditvi tudi skupaj nazdravili, tako da naj se nam ne mudi, kultura zahteva tudi, da nas zdravimo. Hvala lepa. Oh,
zvat, Bog je zvat. Ker je z Bogom, Bog je z nami. Pejmo gledat na Gorice, na Vodice, kaj Marija dela. Marija na zlatmu stolček sedi. Svete Božje ručice gor drži, angelčke napaja, svitraj posaja. Pejmo še mi, da bi še naše duše napajava, v svitraj posajava. Zdaj, da nam vse večne čase, amen. Angelček varuh moj, varuj nevino soj, varuj nevino soj, angelček moj. Pomagajte, da tele ne zapi, čisto pridemo.